SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Lepo pozdravljeni v novem podcastu SBC-ja. Tokratna aktualna tema pravzaprav zavzema širšo sliko vsega, kar se trenutno dogaja okoli naše male Slovenije, ki, kot boste slišali, ni tako majhna, sploh pa ni tako nepomembna, ko gre za svetovne dogodke. Konec koncev imamo znova prvo damo v Beli hiši, če se malce pošalimo, ampak da, svet je dobil starega novega ameriškega predsednika v Nemčiji, ki je gonilna sila evropskega gospodarstva, pa bodo o tem, kdo bo vodil Nemčijo, odločali na predčasnih volitvah. Potem pa se vrnemo seveda nazaj, tam, kjer smo začeli, k Sloveniji, kjer je bila javna debata o tem, ali je Kitajska pravi partner Slovenije, ko je bil tam gospodarski minister, in o tem smo poslušali različna mnenja tako iz urada predsednice države, kjer je kitajskega predsednika povabila k nam, kot tudi iz urada predsednika vlade, kjer so imeli o tem nekoliko drugačno mnenje. Pa je bil na Kitajskem gospodarski minister in smo ga danes tudi povabili, pa je dobro uro pred današnjim snemanjem iz njegovega kabineta prišlo sporočilo, da je na žalost zbolel, tako da bomo ta pogovor, ampak nič manj zanimiv in vsebinsko bogat, naredili torej brez njega. Andrej Ržišnik je z nami, lep pozdrav. Ržišnik, Perc, partneri, delate ogromno inženirskih arhitekturnih projektov, o tem bomo še kakšno rekli, ste pa tudi član SBC-ja, en lep pozdrav. Najlepša hvala tudi za povabilo. Hvala z veseljem in pa Rok Spruk, en lep pozdrav, predavatelj na ekonomske fakulteti, pa tudi na fakulteti za gradbeništvo, drži. Tako je, deloma. Hvala lepa obema za obisk v studiju. En daljši uvod sem moral narediti za to, da pojasnimo, zakaj smo se za to temo odločili, vendarle je bil vsaj začetni navdih to, da je bil na Kitajskem minister za gospodarstvo. Nažalost ga, kot rečeno, res ni, ampak potem smo pa v tem istem tednu res poslušali, kaj zdaj gledamo toliko na Kitajsko, pa še kitajskega predsednika vabimo sem, ko pa to ni naš cilj, ne, da bi se profilirali kot nek kitajski partner. Gospod profesor, vas bom takole najprej izval, vi predavate ravno to ekonomsko sliko sveta, a ne, in ali je res prav, da se Slovenija tukaj nekaj profilira in išče zgolj enega partnerja na zahodu, ko pa vemo, da se svet hitro in drastično spreminja? Najprej hvala za vprašanje in hvala za povabilo. Zdaj seveda, mi moramo tukaj vedno izhajati izpod mene, da Slovenija je malo in odprto gospodarstvo. Se pravi, ko mi iščemo neke institucionalne, tako imenovane policy, blueprinte, načrte, kaj najbolj deluje za malo odprto gospodarstvo, je seveda tudi dobro, da je diverzificirano, dobro odprto, da in da ima, kako bi rekel, širok portfel, širok nabor trgovinskih partnerjev povsod po svetu. Zdaj seveda, Slovenija tukaj iz tega vidika in tudi mala druga malo odprta gospodarstva ne smejo zapadati v past geopolitičnih iger in geopolitičnih dirk. Kot vidimo, recimo, primer geopolitične dirke med Kitajsko in med ZDA. Ker Slovenija je mala država in vse male države si želijo, da velike vele sile spoštujejo mednarodni red, mednarodni mir, da so odprte seveda pač in da seveda jim ponujajo priložnosti za pač bilateralna in multilateralna investicijska in trgovinska sodelovanja. Z tega vidika, da se Slovenija seveda nekako zdaj skuša odpreti proti Kitajski, iskati svoje partnerje tudi povsod po svetu, tudi v drugih delih Azije. Imamo veliko neizkoriščenih potencialov pri investicijskih in trgovinskih sporazumih, pri državah kot so Vietnam, pri državah kot je tudi Bangladeš, Kambodža, Južna Koreja. Jaz to samo pozdravljam. Zato, ker Slovenija pač ima, mi moramo nekaj pogledati. Še mi gremo gledati slovenski izvozni in produktni portfel, se pa raznotraj teh izvoznih podjetij. Je ta izredno nišno naravnan in izredno sofisticiran. In seveda države, ki imajo relativno sofisticirane, kompleksne, govorimo zdaj tukaj seveda o horizontalni integraciji, horizontalno integrirane kompleksne proizvode, ki jih večino teh seveda proizvajajo mala podjetja ali pa srednja podjetja, take države seveda pač takim državam mednarodna trgovina in seveda investicijska odprtost med drugimi partnerji zelo dobro koristi. Koristi pa tudi seveda zaradi tega, ker imeti sovražnika, oziroma se vpet v geopolitično dirko med vele silami je za malo državo izredno, izredno nevarno početje. Zaradi tega bi se jaz tukaj tudi želel še več sodelovanja, ne samo seveda za Kitajsko, ampak tudi, kako bi rekel, z bolj diverzificiranim pulom, se pravi bazenom držav, s katerimi Slovenija bi lahko podpisala različne bilateralne investicijske, trgovinske sporazume, lahko tudi v bistvu kakšne pisma o nameri o sodelovanju, tukaj govorim predvsem o Latinski Ameriki, imamo neizkoriščene potencijale sodelovanja z Brazilijo, z Mehiko, se pravi z državami, kjer velikost populacije presega
100 milijonov. Tudi z drugimi, recimo s Čilem, z Argentino. Ne? Tukaj pa seveda moramo videti, da kar jaz mogoče malce pogrešam, ne? Seveda v dobro namerni kritiki, ne? V slabi, je sinergija med zunanjo in gospodarsko politiko. Ne? Zunanja politika se je mogoče, ne, če tukaj skušam malo kritično pogledati, v zadnjih dveh letih malce preveč geopolitično izpostavljala vizavi ne, pozicije nepermanentne, se pravi nestalne članice v varnostnem svetu. Ne. Zdaj, ni dobro, ne, da ali zunanja ministrica, ali zunanji minister, ali kdorkoli, daje globalno pred velikimi medijskimi hišami izjave, ne, ki slovenskemu gospodarstvu in družbi škodijo. V smislu, Palestina je, karikiram, Palestina je dobra, Izrael je slab. Ne. Ali kakorkoli drugače. Ne. Slovenija mora biti, ne, oziroma pač dobro bi bilo, da bi bili tako kot recimo Švica po drugi svetovni vojni odprti za mednarodne investicije in si gradili prijatelje po svetu. Seveda so neke vrste omejitev, ne. Ne moramo recimo zdaj recimo iti po Orbanovi poti, ne, ker Orbanova pot je zdaj seveda pač takšna, da mu dišijo Madžarski tudi sodelovanje z režimi, ki so sporni z vidika spoštovanja mednarodnega prava in človekovih pravic, recimo govorimo o nedavnem srečanju z Bašarjem Al-Asadom, ne, in Sirijo. Tukaj so seveda neke moralne omejitve, ki jih zunanja politika mora imeti, ne, in slovenska zunanja politika jih seveda pač ima. Ne. Da bi pa zdaj seveda nekako zapravili to priložnost, ne, da ne bi imeli sodelovanja z kitajskimi investitorji, ne, s katerimi pač interakcijo jaz imam, so, mi delujejo zelo dobro, ne, zelo profesionalno, to pa mislim, da bi bilo nevarno, ne, zaradi katerega koli razloga. Ta razlog je lahko, ne vem, trditev, ki smo jo večkrat slišali, da Slovenija vodi feministično zunanjo politiko ali da je naravnana za Palestino in proti Izraelu, jeste, to so zelo nevarne izjave. Ne. Gospodarstvo to ne koristi, niti ne koristi to družbi, ne, ker en kanal, preko katerega se materializira ta negativni učinek, je seveda slabši ugled. Ne. Pri ugledu pa vemo, kako pač ne se širi, od ust do ust in zelo hitro. Ne. In tudi tukaj bi si jaz seveda več želel, ne, večji, kako bi rekel, effort, ne, se pravi napor zunanje politike, da skuša vzpostaviti, kako bi rekel, plitko, dobro diverzificirano in pa predvsem odzivno gospodarsko diplomacijo v državah, kjer imamo enormni potencial za sodelovanje. Tukaj govorim predvsem o podsaharski Afriki. Ne? In tudi tukaj različne namere, ki jih vidimo in različni globalni razvoji, ki grejo v smer recimo širitve skupine BRICS. Ne? Slovenija tega ne sme dojemati kot nevarnost. Mora to dojemati kot priložnost, ne, seveda smo del Zahoda, ne, se držimo, spoštujemo pač seveda vsa pravila, ampak da bi pa zaradi nekih geopolitičnih dirk ali pa recimo zaradi dirke v umetni inteligenci med Kitajsko in ZDA se zdaj spostavljali na eno ali pa na drugo stran, veste, to pa na dolgi rok ne prinaša nobenih koristi, kvečem kakšno škodo. Hvala za dober uvod in za pod vprašanje, vi ste dolga leta živeli v Nemčiji, pa potem prišli domov, zato lahko rečeva, da nemško gospodarstvo in tudi družbo razumete drugače, kot naprimer mi tukaj, ko o njej beremo iz gospodarskih in pa drugih političnih poročil. Ta politična kriza, ki je zdaj v Nemčiji, je morda vendarle nekaj novega po tistih dolgih letih trde roke Angele Merkel, ko se je zdelo, da je nihče ne more spodnesti, ampak ves čas pa v Sloveniji govorimo, ko Nemčija kihne, a ne, imamo v slovenskem gospodarstvu pa hude težave. Zaenkrat sicer še ne kaže tako morda v avtomobilski industriji, kjer je največja skrb, tudi v gradbeništvu, a ne, kjer je veliko teh tudi gradbincov, inženirjev vpetih na ta nemški trg, vi se pa s tem ukvarjate. Zato zdaj seveda vprašanje, kako je torej v Nemčiji in koliko se to pa pozna za Slovenijo. Potencialno se bo poznalo to v razmerju izmenjave trgovine, ki jo imamo. Ta pa naj bi bila med 15% in 20%, to pomeni relevanten del naše ekonomije je povezan z nemškim trgom. Jaz pa vedno rečem, obstajajo pa tudi priložnosti iz te situacije, ker smo pa morda na določenih segmentih konkurenčnejši, morda celo boljši. Vidimo, da se nekaj proizvodnih podjetij seli celo v Slovenijo, zato ker imamo te kvalitete tukaj, tako da ne bi to absolutno gledal. Mislim pa, da Nemčija je v enem razvojnem obdobju, ki za nas ni najbolj ugoden in ima tudi zelo velik delež v naši ekonomiji in zdravo bi bilo iskati seveda
tukaj nadomestila, ki jih jaz dejansko pričakujem. Malo prej smo že govorili v Nemčiji, jaz sem se drznil reči stara dama, Nemčija, to je seveda v prispodobi, ampak če to soočimo malo z Gaussovo krivuljo in staranjem prebivalstva, slučajno je moj letnik 64 najmočnejši bil v Nemčiji, mislim, da je tudi najmočnejši tukaj. To, kaj se bo v Nemčiji v naslednjih 5 letih zgodilo, je, da bo velik del visoko kvalificirane delovne sile šel v pokoj. In Nemci sami vejo, da na to niso pripravljeni. In zdaj, če špekuliram, nisem politik, ampak situacija v Nemčiji danes, ki postane očitno nestabilna, je odziv na to, da se to pravzaprav ve. Odgovore prave očitno niso najdli in potem grejo po normalni poti, to pomeni iskati rešitve tudi na skrajnih robovih družbe, kultura, tudi komunikacija ni več taka, kakršna bila, to se pravi, mi smo lahko glede Nemčije verjetno upravičeno zaskrbljeni. Ampak če povzamem naš posebni položaj tudi v Evropi, mi smo majhni. Majhni pomeni načeloma znamo biti fleksibilni. Mi sploh ne rabimo toliko daleč gledati. Če mi malo pogledamo evropski prostor in že vidimo, kaj se tudi investicijsko v Sloveniji zgodi, da češki, slovaški Korvin investira močno v Ljubljani, tudi Poljaki, ne Poljaki, Mađari prihajajo z velikimi investicijami, nadomeščajo že druge države, morda tudi ta klasični investicijski potencial, ki smo ga videli recimo v Nemčiji. Evropa se premakne po gospodarski teži, tako kot jaz jo razumem, ampak bo profesor to znal boljše razložiti, na vzhod. Veliko se soočamo že s Poljaki, ki imajo popolnoma drugačno dinamiko in ekonomijo, čeprav vem, pričakuje tudi letos 4% ali kaj več rasti. To se pravi, ekonomija je očitno živahna, ni v vseh državah enaka. Slovenija je po mojem mnenju v enem posebnem geopolitičnem položaju. Mi le mejimo na Zahod z Italijo, na Dah regijo z Avstrijo, Švico, Nemčijo in če sem zdaj že imenoval Švica, tudi Švica je država, ki vstopa vehementno kot investitor na slovenski trg, ker smo imeli kaj ponuditi. Biofarmacevtska industrija ali pa biofarmacevsko dogajanje je zelo svežo, to ni industrija, ki bi bila tradicionalna. Mi smo znali ponuditi kvalificirano delovno silo. Zakaj je Novartis tukaj razvil svoj evropski hub za biofarmacijo? Ker je pravzaprav Lek in Krka zahvali so skrbeli za to, da smo imeli izobražen kader. In ravno to je eden od ključnih momentov ali pa ključnih dejavnikov, po mojem mnenju, če bomo razpolagali s kvalificirano delovno silo, se nam ni zabat. Jaz sem prepričan, da se nam ni zabat. In tukaj seveda nastopi tudi država, ki ima mnogo nalog, da zagotovi robne pogoje za izobraževanje, pa še za kaj drugega. Poleg seveda nenehno ponavljanje, da imamo slabo davčno okolje, kaj se plač tiče, to spremljamo verjetno že 30 plus let, s tem smo začeli živeti, ne najboljše, ampak v gospodarstvu to pač na nek način hendlamo. Hvala, da ste najprej zdaj umestila to našo Slovenijo nekam, da se lažje zdaj ozremo naprej, ampak še en dejavnik pa moramo vključiti, ne, zdaj smo malce obdelali Kitajsko, pa Azijo, pa tudi Južno Ameriko, Afriko, vi ste nam ta evropski del črtali, ampak zdaj pa tukaj še Amerika, ne, kar Amerika naredi, sploh zdaj pod novim predsednikom, seveda bo vplivalo
tudi na gospodarsko konkurenčnost Evropske unije, tudi Slovenije posledično. To, da je, ne vem, Donald Trump napovedal nove carine, nove dajatve, nove omejitve za trgovanje z Evropo, ni nekaj novega, to se je zgodilo že takrat, ko je bil prvič predsednik. Praktično je to Biden zgolj podaljšal, ne, če smo iskreni, da se ni spremenilo nekaj z demokrati, vendarle je America First za vse predsednike tam. Zdaj sem videl, da je America First Always, se mi zdi, da je nov slogan ameriškega predsednika, ki z nekimi novimi imenovanji predvsem razburja svoje republikance. Ne vem, Elon Musk je zanimivo imenovanje za konkurenčnost, da bo svoj notranji trg oziroma ta javno upravo, če temu tako rečemo, zmanjšal, ampak če pogledamo na Slovenijo, na Evropsko unijo, kaj bo to prineslo? Kaj bo ameriška politika protekcionizma prinesla za Evropo? Ja, zelo dobro vprašanje. Ne? Zdaj, vizavi tega bi pač želel deliti pač nedavne ocene, ki smo jih pač mi naredili. Ne? Se pravi, na ekonomski fakulteti? Jaz sem to naredil. Pač, ne? Pač pogledal sem, pač, ne, zgradil sliko, ne? Ameriškega gospodarstva z ekonometričnim modelom, ne? Sliko, se pravi, evropskega gospodarstva, evroobmočja in posameznih držav. In potem smo seveda pogledali, ne? Zdaj, kako lahko pač šok, ki ga mi doživljamo z EDA, se pravi, na eni strani ga najbolj se je otipljivi del, predvsem trgovinska bilanca, drugi del je pa seveda tudi investicijska bilanca, investicijski tokovi. Ne? Smo pogledali smo seveda, kaj bi se zgodilo, če bi se Trumpova retorika materializirala. Ne? Zglede ne, izvajanja velike oziroma grandiozne protekcionistične politike. Pogledali smo, kaj bi se zgodilo, če bi recimo Trump uspel uresničiti dve tretjini ali pa polovično uvedbo carin, kakršno je seveda nagovarjal s kakršnim je nagovarjal volivce v predvolilnih govorih. Za ameriško gospodarstvo bi to pomenilo v enem letu, v prvem letu bi pomenilo to upad stopne rasti bruto domačega, stopne, govorimo o stopnah rasteh, ne o nivojih, ne, stopno rasti bruto domačega proizvoda za 0,5 odstotne točke, drugo, tretje in četrto leto bi isti šok privedel do 1,5, 2 in 2,3 odstotne točke upada rasti bruto domačega proizvoda ameriškega gospodarstva. Ne. Za evropsko gospodarstvo je pa ta reakcija seveda odvisna od izključno tega, ali bomo dovolj hitro reagirali. Če bomo dovolj hitro reagirali, ne, in izpad, kako bi rekel, trgovinskih tokov iz EDA, ne, ene države so tukaj bolj izpostavljene kot druge, ne, ameriškim trgovinskim tokom, če bomo to nadomestili, se pravi, za neutralizacijo, ne, se pravi, da poiščemo alternativne vere, kamor se lahko preusmerimo, ne, bi bil ta učinek, se pravi, med 0,5 in 0,9 odstotka nižja stopna rasti bruto domačega proizvoda, ne, to je zdaj pač, kako bi rekel, srednje pesimistični scenarij, raž govorimo o pesimističnih scenarijih, ne, kot pa, da potem nismo razočarani, ne. Zdaj seveda, kaj pa lahko tukaj vprašanje, pa je, kaj pa so plauzibilne opcije, se pravi tega counteractinga, ne, Trumpovih politik. Ne? Ena, kar se nam je v modelu izkazalo kot izredno, kako bi rekel, potencijalno plauzibilna rešitev je hitra normalizacija delovnih, investicijskih in trgovinskih tokov za državo, s katero so se odnosi v naši soseščini ohladili in to je Turčija. Ne? Uh-huh. Tukaj bi lahko recimo se ta šok bi ga neutralizirali s tem, da ga bi omilili za nekih 30-35 odstotkov. Ne? Če k temu dodamo še diverzifikacijo trgovinskih in investicijskih tokov v afriške države, s katerimi imamo sprejete bilateralne ali multilateralne pač neke v okviru Evropske unije, pač sporazume se ta šok omili še za 20 odstotkov. Ne? Se pravi, če bomo dovolj hitro, dovolj fleksibilno reagirali, ne, se lahko ta šok neutralizira istočasno, če pa strani Evropske komisije in evropskih vlad, nemške, francoske, ne, bi pričakujemo oziroma v modelu predpostavimo še institucionalne reforme v smeru zmanjšanje, ne bom govoril o tej klasični ameriški deregulaciji, ki je drugačna od evropske deregulacije. Moramo vedeti, da v Evropi pač so ustanovni očetje v Nemčiji, ne, tudi sogovornik dobro ve, pač Adenauer in ostali so vzpostavili model tega socialmarkt, vrča socialnega tržnega gospodarstva, ki ni primerljivo, veste, za anglosaškim modelom. Ne. In tudi tukaj se pravi, če bi prišlo do institucionalnih reform, se pravi zmanjšanja prekomernih regulacijskih bremen, ne, v smislu zmanjšanja nepotrebnih direktiv, ki jih pač daje Evropska komisija, ki včasih v zadnjih letih smo videli, je glede določenih zadev popolnoma zblaznela. Ne, popolnoma. Ne, o tem, kako bomo regulirali zdaj barvo kablov veste, in podobne stvari. To so norosti. Ne, ki pa seveda podjetjem ne, in družbi povzročajo stroške prilagajanja. Ne. In če bi te stroške seveda jim izmanjšali, ne, se pravi, če bi zdaj Evropska komisija sledila priporočilom Draghijevega poročila, tako, ja. Ne, ki je na drugi strani nič drugega kot poziv k institucionalnim reformam, ne, in zmanjšanju nepotrebnih regulacijskih bremen, ne,
bi pa ta Trumpov šok lahko skoraj v celoti neutralizirali, ki nastane seveda na strani trgovinske bilance, tam, kjer pač vidimo, da potem so tudi te spillover učinki na potrošnjo in na investicije. Ne? Ampak predvsem ta šok bi lahko neutralizirali. Zaradi tega, ne, ker nekaj moramo tudi vedeti, ne, Trumpova retorika. Ne, zdaj vidimo, da po prvih imenovanjih ne, svojih kandidatov v vlado je zelo nevarna. Ne? Se pravi, drugi Trumpov mandat zna biti bolj stabilen kot prvi, ampak bolj nevaren in predvsem za evropsko gospodarstvo in tudi za preostali svet. Ne veste, vse Kitajska je v popolnoma isti poziciji tukaj kot Evropa. Izredno nepredvidljiv. Ne? In je v bistvu ta volatility, ta volatilnost odnosov, ta moment, kako bi rekel, negotovosti, ki ga seveda kot ekonomist ne morete skvantificirati v celoti, ker jeste riziko mi lahko kvantificiramo, negotovosti ne moramo. Ne? Ker ne poznamo izidov. Ne? Tukaj pa seveda pač vidimo, da so določene politike nevarne. Ne? Recimo ena izmed ključnih eksistencialnih groženj za ameriško gospodarstvo pod Trumpom je, ni uvedba carin, ne, je grozljiva seveda, ne, ampak recimo napad na vladavino prava. Ne. Trumpov kandidat za ministra za pravosodje, ne, se pravi na Department of Justice, preiskavo etično je pod preiskavo zaradi spolnega odnosa z mladoletnicami. Ne. In zdaj seveda, kaj to pomeni? Ne. Se pravi, Trumpova ekipa je zelo verjetno bo sestavljena iz hardcore lojalistov, ne, ki so pripravljeni iti daleč, ne, ki imajo, tako kot je danes jutraj zapisal The Economist, apetit za disrupcijo. Ne. To pa seveda, recimo, vi morate pa nekaj vedeti, ne, če imamo, tako kot je Trump napovedal, ne, protekcionistično zunanje trgovinsko politiko, ne, kombinirano z regresivnimi davki, ne, pa ne za mala in srednja podjetja, ampak za velike korporacije, ne, potem lahko seveda ta kombinacija na eni strani, se pravi restriktivne fiskalne politike in protekcionistične zunanje politike, generira izrazito hud latentni inflacijski šok. Ne? Recimo ameriško gospodarstvo, če bi Trump seveda, če bo večino svojih politik glede zunanje trgovine, ne, in, kako bi rekel, fiskusa, ne, se pravi, davčne proračunske politike izkoristil, ne, oziroma jih materializiral, ne, mi moramo vedeti, da ZDA bo imela pod Trumpom, kot projekcije seveda kažejo, ne, podoben fiskalni deficit in javni dolg, kot ga imela pač ekonomija ZDA pod Rooseveltom v času druge svetovne vojne, ne, in še prej v času seveda New Deala. Ne. Tukaj pa seveda vidimo, da se jaz zelo bojim, ne, če se bo to materializiralo, se pravi fiskalni deficit, protekcionizem plus regresivni davek na velike korporacije, bo to ustvarili izrazito inflacijsko spiralo in bojim se, da ZDA zna končati Trumpov mandat lahko celo z, kako bi rekel, stopno inflacije, ki bo blizu 2 mest. Ne? Kakšna se pa ne upam napovedati egzaktno. Ne? Zdaj, to so ekonomski modeli in pa predvidevanja, vi, ki pa ste v gospodarstvu, koliko časa že? 33 let. 33 let se morate pa na takšne stvari, ne, ki se dogajajo čez lužo ali pa v Evropi, ves čas prilagajati. Vaša ekipa šteje zdaj 180 v skupini. Koliko takšnega prilagajanja je potrebnega v vašem poslu, ko načrtujete, gradite, ko imate kup inženirjev na ogromnih projektih, da v bistvu ste konkurenčni? Zanimivo je to slišati. To se pravi, če drugega ne, ti da misliti. Operativnega vpliva pa to pravzaprav na našem nivoju delovanja ne sme imeti. Kaj ne sme se zgoditi, ne smemo razviti strah pa apatijo. Zato gledam na te zadeve mogoče celo malo kritičen, da izpostavljamo nevarnosti. Moja izkušnja je pač ta, vsaka kriza generira priložnosti. Mi smo jih kar nekaj imeli. To se pravi, in iz vsake od teh kriz smo postali močnejši. To je lahko drugi odziv, ki seveda zahteva v samem delovanju, ti moraš biti zelo pozoren. To se pravi, priložnosti ne smeš spuščati. Odločati se je treba hitro. Pravzaprav biti je treba poslovno aktiven in staviti pač na več kone. Če je situacija nepredvidljiva, je verjetnostni račun, da bi eden od teh konov pa prišel na cilj ali pa preživel, ta praktični pogled izkušenega podjetnika
s to vrstnim instinktom se lotimo običajno takih situacij. Tako da jaz moram tudi reči, da nepremičninska kriza od 2008 do 2011 nismo zrasli v tej krizi. Pač s kvaliteto dela smo morda tudi ustreznem izborom trgov, na katerem smo takrat pač rekli, mi moramo štartati na industrijo, tudi industrija gradi, ni sam stanovanj in trgovin in smo zavestno zapustili nekoliko ta del trga. Ta hip so določene gospodarske sfere vsen zelo stabilne, eno od njih, oziroma celo zelo perspektivno, eno sem jih omenil, biofarmacija je na pohodu in na to se je treba pač osredotočiti, morda tudi kot država. Mi imamo tukaj poseben položaj, da smo pridobili dejansko velik del teh evropskih kapacitet. Jaz sem prepričan, da obstaja še druga področja. Imamo inovativne podjetnike, ki razvijajo start-upe. Ivo Boscarol je korifeja slovenska na tem področju. To vrstno energijo je treba spodbujati. Jih pravzaprav ne obremeniti z vsem, kaj bo še uspelo, ker bi mogel v cel ta splet zdaj še krizo klime uplest. Seveda, tudi tu je veliko izzivov za novi tehnološki razvoj, za spremembe. Vse to generira investicije in gospodarsko aktivnost. Seveda se nam lahko zgodi, da bomo manj zaslužili. Prag preživetja je pa relativno nizek. To se pravi, tudi pogum do tega, da obstajajo obdobja, v katerih je treba shajati z manj, trdim je zdrav. V tem trenutku, jaz bi rekel, je vse kaj v izobilju, pa če mlado generacijo pogledam in jo primerjam z našim položajem, se jih ne razumemo. A ne? Ampak to je naš produkt. To se pravi, mi smo ustvarili v zadnjih 30 letih eno relativno visoko blaginjo v Sloveniji. Produkt te blaginje so pa tudi naše otroke, ki gledajo na svet drugače. Mogoče bolj prav, mogoče manj prav, ampak resnice več. Tako da se sooči naslednja generacija z izzivi, kako pravzaprav morda celo preživeti, ni slabo. A lahko pod vprašanje postavim, vse verjetno bo kar za oba, všeč mi je, ne, da vendarle ta pozitivizem in to podjetniški duh pravite, da mora biti agilen, da se mora ves čas prilagajati. 180 ljudi, ki jih imate na teh velikih projektih, Boscarola ste na primer omenili, vi ste tisti, ki skrbite, da bo ta nova stanovanjska soseska, več kot to, no, tam v BTC-ju zrasla, pa mlade ste omenili. Ves čas se pogovarjamo, ja, ki pa so zdaj ti kadri, da jih je težko dobiti na določenih panogah, v določenih panogah je veliko pomankanje. Vi verjetno potrebujete visoko izobražene kadre, govorijo o inženirjih, arhitektih, statikih, ki jih tudi ni ravno veliko. Vem, da boste tukaj še vi kakšno povedali z fakultete, ker tudi občasno predavate. Kadri, konkurenčnost, to je pravzaprav ista stvar. Kako to v vašem podjetju ali pa kako to v Sloveniji gre z roko v roki? Ne gre najbolj. Gre najbolj z roko v roki. Jaz vam povem en primer. Saj na določenih področjih ne gre najbolj z roko. Predmet termotehnika na strojni fakulteti generira, jaz imam en podatek, tam nekje 5 diplomantov, siguren manj kot 10 na leto. Od teh bi mi zaposlili pol. In mi smo relativno majhen del delodajalcev, ki išče ta kadar. To se pravi, če jih ni, potem v gospodarsko rečemo, jih moramo poiskati tam, ki so. Tega smo se lotili 5 let nazaj, čisto načrtno, ker smo videli pravzaprav, da slovenski bazen inženirjev v naši industriji, to se pa za našo področje, lahko samo govorim, je podhranjen razvoj ustreznega števila kadrov. To se pravi, mi se moramo odpreti v svet in dobesedno sem pred 5 leti vzel LinkedIn v roke, sem rekel, to je menda neko sredstvo, s katerim lahko komuniciraš s celotnim svetom in danes imamo
okoli 20% tujcev, arhitektov, inženirjev, zaposlenih preko intenzivnega iskanja tovrstnih kadrov v svetu in ustvarjanje ustreznih pogojev, da jih v konkurenci s drugimi državami lahko tudi povabimo v Slovenijo, da so pristali pri nas. No, zdaj so pa še pri podvprašanju še enem, ko rečemo, vse naše plače so nekonkurenčne, nihče od velikih strokovnjakov ne bo k nam prišel, zdaj je tukaj neka mala davčna spremembica, in bom jaz dejal, ne, da je vendarle nekaj časa nisi tako obdavčen in da si nekaj oproščen tega, ampak tu je še vedno premalo, ali pač ne, ker če ste jih 20% dobili, ste jim morali ponuditi nekaj več kot zgolj plačo. Kaj? Dobro, živimo v lepi državi. S izjemno pozitivnim imidžom na področju bivše Jugoslavije in tudi med tem v svetu. To se pravi, tukaj smo bili uspešni v promociji naše države. Nimamo kaj reči. Iz tega lahko potem sicer vzbujaš nek dodatni interes, ampak kadar išče rešitve za svoj življenjski položaj. In to so na konc konca stanovanja. In po prvih pogovorih, tam 4,5 let nazaj, je bilo takoj vprašanje, ja, zanimiv biro, zanimive projekte imate, tudi ne moreš targetirati kadar, če ne delaš na zanimivih projektih, so zbirčni oziroma hočejo priti v nek modern okolje, kaj se tega tiče. In ko prideš pa do praktičnih vprašanj, na prvem mestu, kje bom bival. Mi smo se odločili graditi 17 kadrovskih stanovanj, en tak lušten vila blok, se tudi ob tem odločili nekaj prostora nameniti za dvodelčen vrtec, ki je koncesijski, to se pravi javni, spet od naše članice Jane, dobre tete, se bi rad zahvalil njenem angažmonu, tako da smo kot podjetje se odločili reševati kontekst in ustvariti ustrezne pogoje, da ljudi prihajajo k nam. In rezultat je bil pravzaprav predvidljiv, ker poznamo cene stanovanj v Nemčiji, Angliji, to se pravi teh konkurenčnih trgov, ki privabljajo kadre, pri nas so vse najemniška stanovanja občutno cenejša in pod črto so ugotovili, da je pravzaprav naša slovenska ponudba konkurenčna. Ni vsak prestal pri nas, s katerim smo se pogajali, ki je bil tudi mogoče že na poskusnem delu. Ampak smo bili dovolj ustrajni, da je dejansko delež se izrasel na 20%. Tako da brez teh stanovanj, jaz mislim, da bi ostali na teh 3, 4, to je bil ključni element in morda vse en zdaj malo našo temo povežem. Moja družina prevodno izhaja iz Slovenije in so se okoli 1900 preseljevali iz Zasavja v Porurje. Kako so jih takrat lahko animirali, da bi prišli v Porurje? Obljubili so jim hišo. Vrstno hišo, v katero so se lahko vselili z vrtom, to se pravi ta rudniška naselja, to se pravi, mi nismo se nič novega zmislili. V bistvu je nagovor vedno enak. Če hočeš kvalificirano delovno silo ali jo, da bi jo ti kvalificiral pridobiti, mu moraš zagotoviti bivanje, ustrezno plačo in možnost prosperitete. In če to zagotoviš, potem je precej lažje, celo lahko zbiraš. Tako da imamo ne majhen del družin, ki so se preseljevali. To se pravi mož, žena, mogoče žen, otrok. Imamo med temi družinami tudi pari, ko delata oba dva pri nas. To se pravi inženir on, ona je arhitektka in danes pod črto so to tudi izjemno kvalitetni sodelavci, ker cenijo to, kaj smo jim zagotovili, hkrati pa se ni zabat, da bi bila Slovenija odskočna deska za na zahod, ker so prepeljali tudi družine. To je naša subjektivna izkušnja. Sem pa prepričan, da bi tukaj kot država
lahko bili zelo uspešni, ker jaz bi spet povezal to tematiko z našo Gaussovo krivuljo, ki ni nič kaj dosti drugačna kot nemška. To se pravi, v nekaj letih bo šel v pokoj veliko število visoko usposobljenih kadrov, ki jih potreba nadomestiti. Teh pa ni. To se pravi v Sloveniji, saj ne v celoti. In tukaj imamo izziv, kako zdaj to malo Slovenijo, bo nekdo rekel, dodatno obremeniti s priseljevanjem. S tem problemom se bomo morali ukvarjati, pravzaprav ga bomo morali tudi rešiti, ker brez te migracije jaz ne vidim gospodarske prosperitete Slovenije v bodoče. No, zdaj smo pa pri vas. Ne? Vi ste pa tisti, ki skrbite, da bodo tisti, ki bodo šli v pokoj, dobili dostojne naslednike. Prej ste že omenili, pa bi kar ponovil vprašanje še za tiste, ki so zdaj z nami, ko greste predavati na gradbeno fakulteto, koliko je tam tistih, ki poslušajo, da bodo nekoč v poklicu, ki je zelo pomemben za takšne projekte, kot jih izvaja. Ja, jaz recimo na gradbeni fakulteti sodelujem na programu, ne, se pravi varstvo pred poplavami, naravnimi nesrečami v okviru Erasmus Mundus programa, ne, ki ga tudi v bistvu sofinancirajo Združeni narodi. Ne. In je še kako aktualen v vsem tem, kar se zdaj dogaja, ne, Španija, Slovenija. Meni je, kako bi rekel, presenetljivo, ne, da se več mladih, recimo z globalne perspektive, ne, prihaja dosti študentov iz Kitajske, iz Vietnama, iz Singapurja, ne, z, kako bi rekel, Slovenijo pa jih prihaja zelo malo. Ne, veste, gradbena fakulteta, program vodarstvo, ko vidite sredi semestra, je zelo prazna, primerjali recimo za bolj družboslovnimi fakultetami. Pričemo pa tako kot, že moj sogovornik lepo omenil, priložnosti za zaposlitev je pa veliko na tem področju, ne samo pri nas, veste, tudi globalno. Dostikrat se recimo jaz s študenti pogovarjam, ne, recimo na moji matični fakulteti, na ekonomski fakulteti smo pa letos odprli po dolgoletnih prizadevanjih magisterski program Economics with Data Science, ne, se pravi za podatkovno analizo, ne, ne morete si predstavljati, kakšne napore smo imeli na univerzi, ne. Zakaj je to potrebno, ne? Veste, in tukaj, če v bistvu nekako univerza ne bo prišlo do spremembe mindseta, načina razmišljanja, mi potrebujemo, se pravi, če gremo gledati zdaj vse trende in prognoze, ne? Področje data science ima podobno trajektorijo, se pravi prognozo rasti kot recimo področje inženiringa. Dostikrat se ta dva področja seveda tudi prekrivata, ne? Danes imamo recimo en izmed mojih, recimo, ki sem jim bil mentor kot na magisteriju in tako naprej, veste, mi govorijo, da je to morje neizjemnih priložnosti, ne? Zdaj pa seveda, vprašati se pa seveda moramo, zakaj mladim to področje ni nekako zanimivo. Ne? Dostikrat je tukaj naredila, kako bi rekel, visokošolska politika v preteklosti napake. Ne? Študenti so bili motivirani recimo za kvantitativne, za matematične predmete in so imeli nekoč nekega profesorja, neko profesorico, ki jim je svojim načinom predavanja to, kako bi rekel, po domače povedano, zakisal. Ne? Tukaj seveda, jaz moram reči, se je dosti spremenilo, na boljše, moramo pa tudi nekaj vedeti. Ne? Dostikrat se z mladimi premalo pogovarjamo, se pravi, kakšne so poklici, ki si jih seveda želijo in jim seveda prednosti tega poklica tudi ne znamo ustrezno predstaviti. Ne? Moramo tudi vedeti, da seveda ne, se je mogoče, ne, malce preveč, jaz tudi vidim to na ekonomski fakulteti, ne, med mladimi prijelo prepričanje, ne, da je lahko, ne, da je lahka pot, se pravi, študirati management in podjetništvo. Ne, jaz jih pa dostikrat vprašam, in tukaj bi se na nemško izkušnjo navezal, ne, kaj pa boste menedžerirali? Kaj pa? Z izobrazbo z managementa. Sem rekel, veste, lepo vas prosim, kaj boste imeli, da ste diplomirani podjetnik, lepo vas prosim. No? Sem rekel, lejte, nemški pristop mi je zaradi tega bližje, ker najprej, se pravi, je dobro, da se postane inženir, ne? Se pravi, da imamo nekaj tako imenovani fah, ne? Se pravi, področje, lahko je to kemija, lahko je to arhitektura, lahko je to podatkovna znanost, potem se pa to lahko komplementira, ne? Se pravi, dodaja za menedžersko podjetniško izobrazbo, ne vem, v MBA smeri plus dva ali kakorkoli drugače. Ne? Moje področje, se pravi, economics je tukaj pač drugačno, ne, je zelo matematično, zelo empirično, ne, recimo mi razvijamo, z svojimi soavtori razvijam nove algoritme, ne, kot je recimo Metropolis Hastings algoritem, ki vam v bistvu nekako skuša latentne količine, ki jih vi ne opaste, recimo, ne vem, sentiment, recimo na področju institucij vladavine prave ustrezno kvantificirati, in tukaj so seveda so kar težki algoritmi, ki jih seveda pač mi razvijamo, ampak kaj vidim med mladim, ne, vi pridete do njih in to predstavite in se tega ustrašijo.
pa lahko vprašam, zakaj se ustrašite teh stvari, pa probamo, veste, biti kolikor se da tolerantni, se jim približati, tako kot ste že omenili, ne, to so nove generacije, drugače razmišljajo, ne, imajo nekakšen drugačen pogled na svet, ampak vidimo, da prihaja do nekega strahu. Zdaj se pa jaz vprašam, ne, na gradbeni fakulteti smo imeli tekom Erasmus Modusa enkrat neko študentko. Bila je iz Singapurja. Ne. Vsak dan prišla na predavanja pred 8 uro zjutraj. Pred 8 uro. Ne. Evropejci vam pošiljajo maile, da je ob 10 prezgodaj. Jih jaz vprašam, sem rekel, pa čakajte, če imamo to zdaj spremembo kulture, je pa to izredno nevarna, kako bi rekel, transcendenca in degradacija. Ne, da zdaj pač razmišljamo v tej smeri. In potem je, jaz seveda pač pridem v razred in recimo na tablo sem prvo začel razlagati Black-Scholes model cenitve opcij, ne, zaščitnih sredstev pred naravnimi nesrečami, se pravi, da mi zdaj vidimo, kot zdaj na primeru Španije, ne, katera je najboljše zaščitno sredstvo, ne, in kakšna je seveda tudi sama volatilnost klimatskih napovedi, da pridemo do presenečenj, kakršnih smo seveda prišli, ne, v Španiji zdaj v teh roku, oziroma v obdobju teh poprav zapadlo več dežja kot v 10 letih na tem območju. To je, ne, in seveda so se izkazale mnoge hibe. In jaz začnem seveda pač izpeljavati Black-Scholes option model, ne, veste, veliko Evropejcev se prime za glavo, da tega pa ne morajo, to je pa zdaj stresno obdobje, to je pa zdaj, veste, pa lepo, dve normalizirani pač enačbi, pa dva distribucijska momenta, pač ni nič takega, ne. Študentka iz Singapurja dvigne roko in reče, veste kaj, profesor, vse se ni treba poniževati. Veste, se to bomo mi sami pač pogruntali, sem rekel, ja moram vam povedati, prav veste kaj, to smo mi že v gimnaziji delali. Zdaj takrat sem se pa vprašal, če je pa to zdaj trend, ki ga mi generaliziramo, pa Evropa na področju izobraževanja in predvsem na področju mindseta med mladimi resno zaostaja za Azijo. Veste, Azijce ni problema ob 7 zjutraj vstati in iti na predavanje, pridajo, so spoštljivi, srkajo znanje vase in isto tudi vidimo za Afričani, za Latinoameričani. Evropa, pa zdaj zopet, če se povrne na Draghijevo poročilo. Ne? Draghijevo poročilo, če ga dobro berete, ne? Želi Evropejcem nekaj sporočiti. Ne? Zaslepljeni so Evropejci, ne? Za idejo o počitnicah, pa vam bom povedal, zakaj. Vsi poznamo Apple. Ne? Apple je 2 leti nazaj objavil neko zelo zanimivo primerjavo. Ne? Pogledali so, se pravi, za mobilnih telefonov so vzeli inboxe, ne? Se pravi na e-mailu. Ne? In potem so pogledali sezonsko dinamiko, se pravi dnevno dinamiko izklopa inboxa. Ne? Potem so primerjali evropske države, Japonsko, ZDA in Kitajsko. Ne? In kaj so ugotovili? Japonska, ZDA in Kitajsko nimajo nobenega sezonskega trenda. Od januarja do decembra. Ne? Inbox ni izklopljen. V Evropi, v vseh državah, ne, je v povprečju, ne, 2/4, se pravi polovico do 60% inboxov e-maila pasivno ali aktivno izključenih od konca maja do konca septembra. Veste, kaj to pomeni? To pomeni, da če bi jaz ga nimam izklopljenega, ne, ampak če bi jaz imel izklopljen, vi 1/4 leta vržete v smeti. In kako boste vi s takim mindsetom konkurirali Aziji, konkurirali Kitajski, konkurirali Južni Koreji, je ne mogoče. Ne? In tukaj pa seveda je vprašanje, zakaj ne? Se recimo jaz tudi vidim kolege na Nizozemskem, ne, kjer sem doktoriral na Univerzi Utrecht leta 2016, ne? Skrbi me. Ves čas, namesto da bi se pogovarjali, kako dobro objavljati, kako imeti elitne objave z visoko dodano vrednostjo, z originalnimi insighti, ne? Ves čas se pogovarjajo samo o počitnicah. Celo leto. In sem lepo povedal, sem rekel, pogledaj, Evropa s takšnim, ne, kako bi rekel, s tako, pa zdaj tukaj govorimo o ponudbi dela, ne, s takim pristopom preprosto, veste, je ne pripravljena. Argumenti, ki jih slišimo od zagovornikov tega evropskega socialnega modela, ne, ki to ni, ne, je, da, veste, smo dovolj bogati, si lahko to privoščimo. Sem pa jaz, veste kaj, se pa jaz vprašam sledeče, pokažite mi družbo v zgodovini, ki je na ta način prosperirala Argentina, ne, ki pač zdaj jo vodi Javier Milei, ne, je bila leta 1896. Verjetno, če zdaj gledamo zgodovinske ocene bruto domačega proizvoda na prebivalca, je prehitela ZDA in celotno Evropo. Ne. Govorimo o tem tako imenovanem Le Bel Epoque, ne, ta zlata argentinsko obdobje. Ne. Po letu, ko je Argentina se pravi naredila, ne, opravila to nepopolno tranzicijo v demokracijo leta 1912, ne, kaj potem vidimo, nikoli se ni opomogla. Zakaj? Zaradi tega, ker so padli točno v to mantro. Ne, veste, vse Francozi imajo to famozno reklo un riche comme un argentin, ne, se pravi bogat kot argentinac. Ne.
po letu 1912 Argentina zaparla v stazo in se zaradi, kako bi rekel, zaslepljenosti s prostim časom, ne, za preužitki, nikoli ni opomogla. Jaz se resno bojim, da Evropa drvi v, po kazalcih, ki jih vidim, ne, v isti trend. Produktivnost na zaposlenega. Ne. Če gremo gledati Slovenijo ali gremo gledati druge evropske države, glede na ZDA od leta 2004 stagnira. V določenih državah, recimo tudi tukaj vidimo periferija in jug Evrope, ne, celo pada. In tukaj je zdaj seveda, ne, samo še pošle, da dokončam, ne, tukaj je zdaj seveda pač veliko vprašanje, kako spremeniti ta mindset. Ker to pa ni tako, kot pravi Draghi. Draghi v poročilu pravi, da Evropa potrebuje growth-friendly mindset. Ne. In zdaj seveda, na tej strani pa mi seveda vidimo, ne, seveda pač ne, kot, ali tudi recimo, sicer nisem delodajalec, ne, seveda kot delodajalec bi si želel, da zaposleni imajo kar se da dobro okolje, tako kot ste omenili, da ima lahko prosperirajo, ne, da tudi dobro uživajo prosti čas, ampak ko pa gremo pogledati, ne, razpoložljivost prostega časa, ki ga imajo Evropejci, ne, poprečil, glede na Azijo, glede na ZDA, glede na Latinsko Ameriko, mogoče je šla tukaj Evropa korak predaleč, ne. Z vidika dolgoročne ekonomske cene, ki nas bo, nažalost, prizadela, če se bo pač ta trend nadaljeval. Ja? Jaz bom egoistično dejal, da sem pa rad Evropejec, ne? Da gledam azijske turiste, ki imajo tist teden v svojem življenju, da poslikajo vse, kar Evropejci tako lepo uživamo. Imam sorodnika v Argentini, nekaj tudi v Nemčiji, pa me zato zdaj zanima, vi ste tam živeli, prej ste omenili, da vaš brat vodi nek konglomerat bolnišnic. Kako pa Nemci gledajo na ta spremenjen mindset, ki vendarle kaže na to, da je Evropa morda to zlato dobo zdaj doživela in da bo morala vendarle nekaj spremeniti, ker Gaussova krivulja kaže, da se staramo, potem postajamo vse bolj nekonkurenčni zato, ker se zdaj dvigajo gospodarstva, ki do sedaj so kar precej capljala za nami, pa je njihov vzpon res velik, Indije sploh še omenili nismo in tako naprej. Kaj pravi brat ali pa kaj pravite vi, ko se vrnete v Nemčijo, pa potem pridete v to lepo Slovenijo? Bom povedal tako, kot je. Jamrajo. To se pravi, vidijo to vsi. Odgovorov pa ni. A ne? To se pravi, stara dama, Nemče, se res stara, teh snupcev okoli nej bo skozi manj, če jih sploh še je. Zdaj se lahko samo še sprašujemo, je to naravno? Jaz bi temu rekel, ja, to je naravno. Konstante v razvoju ne poznamo, to se pravi, ali gre gor, ali gre dol. To se pravi, zdaj je šlo gor, verjetno bo šlo dol. Jaz bom odgovoril kot podjetnik. Vsaki situaciji je treba najti svojo mesto in skušati najboljše dati od sebe. Imaš lahko boljše ali slabše robne pogoje. Robne pogoje se nam bojo slabšali, ampak to bo prevedlo tudi do tega, da bomo se vrnili do vrednot. Morali vrniti do vrednot, to bo zdaj filozofski odgovor, ne? Te vrednote pa so konstanta, to se pravi delovnost, inovativnost, agilnost, to smo zgubili v veliki meri in če se vračam zdaj na naše tuje sodelavce, pri čemer ne izključujem številčnih tudi naših sodelavcev, ki so ne glede na to, jih žene ideja o projektu, ampak pri tujcih vidimo pač to razliko, da nimajo kaj izgubiti, da so prišli k nam ustvariti iz nule. Veliko od nas ni, jaz sem self-made, to se pravi, jaz sem prišel v ta prostor kot študent in izkoristil vzpon Slovenije v 91. Tam nismo delali za denar, ampak zato, da smo imeli projekt Sendivič, je bil že dober. Seveda smo delali za denar, ampak nismo videli pred sabo nek strašen potencial o nekem zaslužku, ampak smo bili pa veseli tudi malega. In ko se bomo vračali in po naravni poti se bomo ravno kaj vračali, da bomo mogli pač shajati z manj. In ko boš mogel shajati z manj, imaš samo dve možnosti. Kako bom za to manj vseeno še dostojno živel in sem pripravljen za to kaj narediti. In dokler bojo ti možnosti, da jaz lahko nekaj naredim
da dostojno živim in nisem apatičen, bom tudi s to situacijo shajal. To bo nova generacija se mogla naučiti. Mi se lahko z novo generacijo pogovarjamo. Jaz mislim, da je to neplodno. Fajn je jim napovedati, kaj se bi lahko zgodilo, ampak to mora doživeti. In če prihajamo v težje čase, oportunistično bom rekel, ja, novi izziv. Začel sem s to veliko sliko Amerika, Kitajska, prva dama v Beli hiši, malce bolj zahecno, ampak zdaj ste vi ves čas govorili o pomembnih stvarih, to je ta, da je treba zagrabiti pač bika za roge oziroma, da je treba najti izziv v tem, kar se spreminja. Vi pa v ekonomskem modelu, da če se to ne zgodi, se nam pa pač ne piše dobro. Podjetniki ste tukaj mnogo bolj prilagodljivi, država pa ne. Zato morda ta zadnji krok vprašanja ali pa vprašanja. Slovenija je majhna, ne, vi, ki prihajate iz Nemčije, a nas je morda za neko predmestje Berlina ali pa ne, 2 milijona, to je malo. Ne. Prosim se ne s to majhno Slovenijo ukvarja, za nas, ki le, tukaj sedimo, je strašno velika. No in to, je, to sem želel reči, ja. Majhnost pa pomeni v takšnih trenutkih odlična stvar za prilagodljivost. Ne? Tako. In to je bilo moje zadnje vprašanje. Ne sam to. Geopolitični položaj Slovenije je izjem. Mi samo premalo iz tega naredimo. No, in to je vprašanje. Ta majhnost, prilagodljivost, pa še položaj, pa tudi trdnost, ne? Ker ne glede na to, kaj vse se je v Sloveniji dogajalo, to sem pa slišal za to mizo, pa še marsikaj druge. Mi smo se vedno prilagodili, ne glede na to, kaj se je zgodilo in rastli. Edino zdi se, da država kot aparat pa tega morda v zadnjih letih, desetletjih ne razume. Zato moje zadnje vprašanje, da, podjetniki se bodo že znašli, ne glede na to, da 30 let ni bilo davčnih sprememb, iskali bodo kadre zunaj, magari na LinkedInu, vi boste dobivali kadre kot študente iz Erasmusa in jih prepričevali, naj vendarle ostanejo pri nas, ampak tisto, kar pa ne deluje in bi moralo je pa državni aparat, kaj pa tu moramo spremeniti vendarle, da bodo razumeli, da so oni podpora in živijo zaradi vsega tega, kar se ustvari na drugi strani. Ja, zdaj tukaj, če se povrnem na tiste ključne, ne, se pravi, ekonomisti radi pravimo oziroma pač iščemo tako imenovani binding constraint, ne, se pravi, kaj najbolj omejuje zdaj se pravi proces ekonomske kompleksnosti in rasti. Ne. In tukaj seveda vidimo, da na področju institucionalnega okolja, ne, bom najprvo se pravi šel na pozitivno stranje Slovenija, v zadnjih letih tudi na področju državnega aparata nekaj storila, ne, dosti krat se pravi o tem ne govori, ne, lažje je seveda pokritizirati tisto, kar ne deluje, kot pa pohvaliti tisto, kar deluje. Recimo tudi, če gremo pogledati, recimo na začetku smo se pogovarjali o kvalificiranosti in izobraženosti delovne sile. Slovenske univerze in slovenski šolski sistem svojim, kako bi rekel, hibam na kljub še vedno, kako bi rekel, končni produkt, človeški kapital, ki ga skušamo proizvedeti, je mednarodno več kot konkurenčen in več kot primerljiv. Ne? So pa seveda institucionalne hibe, ne, recimo videli smo jih recimo na področju širšega državnega aparata, ne, recimo dosti krat, ker jaz vidim problem, ne, o tem se tudi premalo pogovarjamo, ne, Slovenija ima enega izmed najbolj, kako bi rekel, disfunkcionalnih sodnih sistemov v OECD državah, ne, z Svetovno banko smo skupaj ocenili, da smo številka 2 ali 3 v Evropski uniji po dolžini sodnih zaostankov, ne, zakaj? Zaradi tega, ker seveda, ne, na eni strani je učinkovit sodni sistem in neodvisnost sodstva tista ključna institucionalna komponenta, ne, ki omogoča prosperiteto in gospodarsko in tudi socialno blaginjo družbe, ne. In zdaj seveda, ne, ko mi gremo pogledati na sodno statistiko, ne, dostikrat slišimo strani sodstva, veste, sej, mogoče so pa sodni zaostanki potrebni, da se ljudje pa podjetja toliko ne bodo posluševali sodnega sistema, sem rekel, veste, to ni rešitev, ne, rešitev je seveda, da mi imamo sodnike, ki so sposobni tudi bolj kompleksne gospodarske spore učinkovito reševati, da so ustrezno usposobljeni, ne, da poleg tega, da so seveda imajo izobrazbo iz prava, da tudi mogoče pogledajo kakšen učbenik za mikroekonomijo, za statistiko, ki se nekaj lahko seveda tudi vejo, kako se recimo, ne vem, oceni funkcija popraševanja, ne. Tukaj za strani države dostikrat naletimo na tako imenovani oziroma z državnega aparata, oblastniški odnos. Ne? Na področju sodstva, dosti krat slište, smo tretja veja oblasti. Ja, super. Ne? Mimgrede, v 33 letih enkrat se nismo posluževali sodnemu postopku. A je to dober?
ni bilo vedno fajn, ni bilo vedno korektno, ker bi lahko kaj izterjali, ampak pod črto. Sem pa tudi zadovoljen, da nisem nekoli. Sem blud treba zagovarjati, ja. Ali pa neko. Za zaključek mogoče še to. Pozitivno. To vlogo očitno danes imam. Ja. Vse prav, vse prav. Kje se je izboljšal? Občutno je izboljšal. Mi smo potrebovali več kot pol leta, da smo lahko kvalificiranega inženirja pripeljali izven EU v Slovenijo. Danes uspemo to narediti pod 3 meseci. To ne samo zato, ker je tudi, bom rekel, institucionalni del se naučil, to tudi mi smo se naučili. Dejstvo je to, da hiter kritiziramo. Zdaj bom jaz na svoje področje šel gradbenih dovoljenj. Če bi bili gradbena dovoljena, kvalitetno prepravljena na, v skladu s predpisi in z našimi, bom rekel, tudi običaji, ki so tudi pomembni, potem bi veliko hitreje prišli do gradbenih dovoljenj. In tudi odzivnost same birokracije, ki jo tako radi imenujemo kot negativni del, je bistveno boljši, če ni potrebno, da vsako vejco kontrolirajo, preverijo, da vejo, da imajo na drugi strani profesionalca, ki je prepravil zadeve in tudi sam manj tvega. Tako da to je zmeraj na obeh straneh. Družbe smo regulirane. Družbe smo preregulirane. Za občutek, kje je ta meja, ne vem, zdrave družbene reguliranosti, ampak jaz bom za svojo področje trdil, da postopki, s katerim se mi soočimo, to so gradbena dovoljenja in aktualno delovna dovoljenja za inženirski kader, mi smo pravzaprav s temi robnimi pogoji zadovoljni. To se pa je kritika mora biti tudi objektivna, ni vedno objektivna. Ni dosti krat tudi objektivno in tudi potrebno je povedati, ne, se pravi, da tudi v znotraj državnega aparata, ne, vidimo, da recimo imamo veliko krat, ne, izrazito uspešne, profesionalne, kako bi rekel, birokrate ali uslužbence, ne, ki so zelo zavzeti za to, da se recimo pač te procesi poenostavijo, podaljšajo, ne, in seveda tudi tukaj je mogoče državni aparat in tukaj bi se povrnil na obdobje, ko je Slovenija sprejela zakon o uravnoteženju javnih financ. Takrat sicer je makroekonomsko to, s tem je zadržala seveda rast plač, ne, ki je omogočalo takrat manjše stroške dela in hitrejše okrevanje po letu 2012-2013. Ne. Istočasno morate povedati, da javni sektor, ne, širši državni aparat, kar se tiče motivacije, ne, intrinzične ali ekstrinzične, ni kaj dosti drugačen od zasebnega sektorja. Se pravi, nove generacije, ki prihajajo, ali ustaljene generacije, ki so na položajih, ne, dosti krat želijo biti del zanimivih projektov, želijo prispevati k rešitvam, ne? In to mogoče dosti krat pač pozabljamo. Ne? Je pa seveda trebno povedati, zato pa potrebuje tudi okolje, ki prosperira. Ne? Tokrat, recimo pa jaz mogoče v diskusijah, predvsem tekom ekonomsko-socialnega sveta, mogoče malo pogrešan. Dosti krat se prevečkrat, predvsem medijsko, ne, izpostavlja javne uslužbence kot parazite. Jaz dosti krat povem svojim kolegom, kakšni, ki to trdijo, ne? Da veste, na koncu dneva, ne, te državni paraziti vzgajajo njihove otroke. Ne, če pač jih damo v navednice. Ne. Zato je potrebno ustrezno jih kompenzirati, dobro plačno nagraditi, ne pa priti do te anomalije, če ne celo tragedije, kot smo jo zadnjič videli, da je Slovenija številka ena država v Evropski uniji, ki ima učitelje na minimalnih plačah. To je pa del družbenega konsenza, ki mislim, da ga absolutno v Sloveniji nimamo, se moramo dogovoriti, da tisti, ki proizvaja človeški kapital, preprosto take kompenzacije nima. Beseda, to je sramota. Ja, tako. To je sramota in ko smo že pri medijih, res pogrešam tudi osebno, informacija ali pa novica je negativna. Tako smo očitno naravnani, to se da prodati, ki športniki so edina izjema v tej zgodbi. Hvala Bogu, da smo tako uspešni športniki. In tako bomo tudi končali. Hvala lepa obema za vrhunski vpogled tega, kje smo in kaj nas čaka. Mislim pa, da je zelo enostavno, če se bomo tako, kot smo se do sedaj prilagajali, potem pa še nek družbeni konsenz sprejeli, kaj si pravzaprav želimo, nam bo šlo
dobro naprej. Hvala obema za obisko studiju. Vam pa hvala lepa, da ste bili z nami do naslednjega podcasta SBC-ja na naši YouTube strani in seveda ga lahko najdete tudi povsem drugje, tam, kjer se ponavadi dobre vsebine sliši in posluša. Nasvidenje. SBC Aktualno, podcast kluba slovenskih podjetnikov.